Členi upravnog odbora prinesli odluku, že bi Šipo pri zimskog času nastavilo, keď chvíľa umožljivi, so murovanjem započatoho pomocnog budinka i viljivanja betonskej plošči. Umetnički sovit ocenjal, že pririhtovanje za otrimovanje ročnog koncerta društva 14. decembra Dobrečeču i koncert bude otrimani u kulturno-obrazovnim centre, poneže veljka sala šljebodna i obezpečena za kolo 150 amateroh, keljo nastupi toho večara na bini.